Pozdravljeni v novi oddaji Petkov Ekstrem. Današnja oddaja, Matic, bo pa ena, ki je v eni stvari, ki si ti ful cajta pa boljš kaj jaz, v drugi jaz pa zdaj prihajam v to. Okay. In to je hribi in te zadeve v gorah. Bo okay, oddaja, okay, tako da okay. Jaz sem zdaj začel malo hoditi in mi je ful cool ratel, tako da malo zdaj, mislim, misliš pol zimske ture delati ali kako? Ja, ne vem, lej, to bomo še videli. Okay, cool, ker se... jaz nisem na tej lih navajen. Ne, mislim. Se jaz tudi raj, čez poletje mi je bolj cool, tako da ok, v hribih. Ja, no, tako da zdaj v bistvu današnja oddaja bo v gorah, okay. Na splošno, okay. Tako da začnimo kar iz domačo Slovenijo, a ne? Najvišji vrh je Triglav, z koliko? 2864. Tako je. To je pač se ve, a ne? Kako je pršo ime, a ti slučajno veš? Ja, ne bi po slovanskem bogu Triglavu. Ja, to je ena izmed teorij. Ja, pa pa zihr se jih še prekar. Ker se iz Bohinja vid kot tri gore. Drugač na splošno pa ni, ni, ker si tam nikoli tako tri gore, kako kar je recimo no, ja, grbo. Ampak... Verjetni so, ja. Poj pa po moje nekaj... Iz imena prišlo, več tako. Lepo se sliš, vid. Triglav, čist fajn. Okay. Tako. Ja. Je bil pa v Jugoslaviji pač tudi Triglav najvišji. Ja. Na Balkanu je v bistvu celo. Ja, ja tako. To najvišje gore. Je pa bil, čakaj, že bil na, v... 100 metrov je bil pa nižji drugi, najvišji gora, točno 100 metrov. Aha. Dol v Makedoniji, tam v, okay. Na meji. Aha. Okay. Da, ampak točno 100 metrov. Okay. Zanimiv. Okay. 1764. Ok, še zmer. Ja, smo. Smo, imamo to. Ok, gremo zdaj na svet. Najvišja gora na svetu se itak ve, da je. Everest. Tako 8, je. 848. Bravo, bravo. Ja, to je najvišja. In tudi moraš vedeti eno zanimivost. Vsak let zraste približno 4 mm. Everest. Ja, a to otok? Mislim, 4 mm, ja. To je kar nekaj, se pravi, toliko se še preminka spod. Ja, zaradi tektonskih plošč okay. Raste. Tako da vsakič, ki greš na Everest, si več, koliko kar... Smer malo višji, koliko kar lanske leta. Ja, okay. Ja, koliko kar vsi, ki so bili pred tabo, tako da si na višji točki. Ok, ok, nisem vedel. Tako da ja, to. Je pa tudi v bistvu Himalaja, ima največ 5000-akov. A ne? Uh-huh. In to je 50, mislim, več kot 50. Tok. Ja. Ok. Tako da, je pa v Himalaji najtežji, naj, je pa gora za premagati, za prideti ni v bistvu Everest, ampak je K2. K2, je tudi druga najvišja ja, na svetu. Ja, ne? Druga najvišja na svetu. Mm-hmm. In ta je tudi kao najtežja za premagati, ker pač prvo ni to komercialna, koliko kar je, in kao najtežji. Je pa ta gora... v Karakorumskem območju med Pakistanom in Kitajsko. Uh-huh. Najtežji mi za vzpom, tudi najnevarnejše in tudi zelo veliko, lahko kot v Himalaji, ki jih je veliko, v bistvu na Mount Everest, jih je veliko umrl. Ja, in se. V bistvu te ljudje so zdaj kot... kot smelokaz, ne? Tako, tako, to, to, trupla. To je kar malo scary. Ja. Pač pa nima truplu za vilevo. Tako. Ja. Ja, tako da ja. Okay. Okay. To, to popa peva najviše gore po celinah, a ne? Mm-hmm. A jih mogoče poznaš? Po moje, da ne bi, ampak lahko probam. No, pa probiva, lej. Ne vem, kje pa... začnimo iz Azijo, ker smo lih... Se pravi Everest. Tako je. Pol imamo Afrika. Kilimanjaro? Tako je. V Tanzaniji, najvišja gora v Afriki, s 5895 metri. Tako da, ja. 3000 metrov nižja od Everesta. Okay. Če boš sam, ko mi gredi, če boš začel, ko malo hribe hodeti, si moraš zaplotnikovo pot prebrati, ki opisuje, ki je bil na teh gorah. Med njimi tudi je bil na tej afriški. A ja, ki, pa če vso v zadnji, kako je bilo. Pa zanimivo. Tako da. Dobro. Ok, ja. Yeah. Cool. Severna Amerika. Ha, ha, ha. Na Aljaski, kaj ja, šla. Ja, na Aljaski. Ne, ne vem.
Mont Denali, prej znan kot Mount McKinley. Okay. 6190 metrov, tako da je višji od Kilimanjara. Uh-huh. Pač, ja. Okay. Južna Amerika? Ne bom se tudi... Čaki. Ne, ne bom brez vizic. Aconcagua. Okay, v Andih s 6961 metrov nad morskim. Pred vizdevil sem, da je v Andih nekam, pa to je pa vse, kar bi ugotovil. Koliko? 6000? 6961. Če malo še, če par tisoč let bo na sedem. Če v isto rasel. Sam ni tako, ker tle pr Everestu so tektonskega ga še zmer, ker se toliko premikajo. Tam pa ne več toliko. Tam pa ne toliko, ja. No. Po moje ima Everest največ, da raste, tako. Tako da, ja. Popa v Evropi. Ja, Elbrus. Bravo. No, tukaj bi se pa jaz ugnal. Kaj bi rekel Mont Blanc. Tako je. Vem, se je bilo... No, kar poj se. Ne, se kar poj. 15 let nazaj, 20, mogoče, da so... ne vem, a se je meja novo potegnila, ali ne vem, kako so ugotovili, da je v bistvu Elbrus še v Evropi. Aha. In da so pol na tak način ga videli, ne. Je pa v Kavkazu, a ne, v Rusiji, 5642 metri. Tukaj sem pa pač kot zanimivost napisal, da Mont Blanc, to, kar bi jaz rekel, a ne, je pa pač na 4810. Kar je v bistvu mene zelo presenetel, jaz sem si mislil, da je v bistvu Mont Blanc ful višji. Tako, iz glave, da ni, da ima... Ne vem, Južna Amerika, Severna Amerika, Afrika, vse imajo više, koliko kar so Alpe. A veš, mislim tako. Ja, ja. Zanimiv. Očitno, ja, je tako. Na neslo. Ja, ampak tako, veš, pač Alpe so tisto, ne, pač, ker se je Evropa pa ful znano, pa ful tako, ne. Ja, sem mogoče lik za to, vedi, ja. To, kak hriba vkle okoli, pa res misliš. Ja, ta se nima veze. Ok, pa smo pa mi na Avstraliji, oceani, no. A ni neki jaja je na koncu? Ja, ja. Sam... Puncak jaja. Puncak. Novi Gvinej, del Indonezije, z najvišjo goro, 4884, kar pomeni, da je skoraj 70 metrov, v bistvu 74 metrov više od Mont Blanca. Kako? Ok. Ja, in pač nisem pa tudi pozabil na vas iz Flat Earther-je, Antarktika, ki je pa pač najvišja tudi Mont Everest, je višji in vse, zase, ker je pač zid. Ne, zabavam se. Ampak ne vem, koliko je. Ne vem, tisto. No, to je pa v bistvu najmanj obiskana gora oziroma pač ni tako, kakor vse ostale, ki so... Pač ima malo vremenske razmere, so malo čudne, ali? Tako, tako. Imenuje se pa Vini Snow Massive oziroma gora Vinson. Okay. Kaj je v bistvu, to gorovje je 21 km širok, 13 km dolg, sega pa na 4892, kar pride spet višje. Se od... prav, načeloma, dokler je bil Mont Blanc, najvišja v Evropi, je bila najnižja. Na svetu. Vse mogoče, zato so pa pol daljeli, misliš. Imamo najnižjo goro imel. Ja, in okay. Francozi pa Italijani so se pa tepli žgavaj. Okej. Tako da, ja. Tako da, to v najvišjih gorah. Zdaj gremo pa v bistvu na goro z najdaljšim imenom, a jo mogoče veš, katera je. Ne. No, to je pa v južni Novi Zelandiji, no, se pa nahaja, v bistvu je samo na 305 metrih. Okay. Ni to glih neka... To ni glih gor, ampak je, ja, ampak ja, imenuje se pa, ne vem, če boš znal prebrat, wow. Tauma, ta, waha, ka, ta, giha, ga, glalalala, pač to, ja, tok dolg ime. Okej. Tako da, to je pač gora iz najdaljšemu imenu. Nekaj maorsko ime, ali kva? Ja, pač, ne vem, zgleda so se neki... Kaj pa pomeni? Ne vem. Okay. Ne vem, nisem šel tako globoko, ampak ima največ znakov, pa... Ja, v način. V treh vrzdicah napisan. Ja.
Ok, pomalo pa naprej. V bistvu najvišja gora, ki je, če pa damo morje stran. Je pa nek na, na Havajih. Tako je, tako je. Kaj je 10 km nekaj tako. Tako, Mount Kea, v bistvu havajski vulkan. Čez 10 000, če bi morje dal stran, je pač to najvišji. Ampak na splošno najvišji na Zemlji pa še zmer. Everest, Koliko pa je ta visoka? Nadmorske pa ful ni tok, no. Nisem si več pod vodo ali jo je... Več je pod vodo, ful več je leži pod vodo. Tako da... Interesting. Ja. V bistvu najstarejše gorovje oziroma gore so pa gore Apalenzhian v Severni Ameriki. Veljajo za najstarejše, pač najdaljcajta nazaj so nastale. Tako da... Severni Ameriki. Tako, tako. Popa, gremo naprej. Zdaj imamo pa, kot zanimivost, najnižjo goro na svetu. Kjera država ima najnižjo? Je gora? Ni gora. Mislim, pač najvišji vrh, bomo rekli s temo. Klej, zdaj, ne vem, lahko bi bilo na Mađarskem, ki je cela ravna, lahko bi bilo nek na baltskih državah. Ja. Maldivi. Na Maldivih, okej. Okay. Mont Vili Nigili. Vilingili. Okay. Okay. Otok je v bistvu znan po najvišji naravni spetini na Maldivih, gori Vingili. Povej, koliko je visoka. Zdaj bi rekel spet hrib, ne? Ja. Ne vem, rekel, glede na to se tako malo smeji, že ne 85 metrov. 5,1 meter. Wow, mount. Malo prav mount za idealime. Nice. 5,1 meter. V bistvu nahaja se pa zanimivo dejstvo, nahaja se pa na igrišču za golf pod številko 8. Ajo, dejansko na vrhu je lukna, ako? Najbolj. Tako da, če greš golf, in to je v bistvu tudi edini golf igrišče na Maldivih. In, Po lahko rečeš, najem, grem v hribe, pa greš v bistvu golf igrati. Sem v hribih golf. Na najvišji točki na Maldivih sem špil v golf. Golf igram, nice. Zdaj so pa kle višji, kot tako, okay. Tako. Tako da, pa še, sem še ene par dejstev v najnižjih. Kaj pa bi rekel v Evropi, da je najnižji? Si pa že bil... Je kar logično, kjera bi bila, ker je tudi najmanjša država na svetu. A ja, je kar v Vatikanu. Ja, vatikanski grič. Tudi dejansko gledajo... Ja, valjda se morijo. Ja. Okej, okay, koliko pa je pač to? Pač 75 metrov. Aha. Je... A to je prav na griču, se pravi, ta bazilika je tam gor. Ja. Okay. Okay. 75 metrov imaš, to je te najnižji v Evropi. Pol pa, če gremo na drugega najnižjega, je Monako, a ne, ker ta Vatikan mi tako pač, ono. Pa tudi Monako mi je tako, ker je pač majhna država, ampak ima 163 metrov, ampak naslednja mi je pa v bistvu tretja najnižja v Evropi, bi pa ful zanimiva, je pa Danska. Ima pa 171 metrov nadmorske višine. Tako da je pa Molehoj. Ja, to je prav najviše na Danskem, ali tako, Molehoj. A veš, da bi zdaj tako rekel, da je na Danskem, pa zih višji nekaj. Jaz bi tudi, zaradi tega mi je fascinantna ta Danska, da je pač to kravna. Ja, ja. Tako da zdaj sem ti dal eno dejstvo. V bistvu, pa sem šel jaz gledati, obstaja 10 evropskih držav, ki ima nadmorsko višino nižjo, kakor je Mengeška koča. Ok, žak Mengeška je kot 400. 433. Aha, pol, ok, pol Nizozemska zihar. Ja, ja, ti moraš vedeti, no, si lahko ti povem, čakaj, tle imam, jaz v bistvu, se pravi, Vatikan, Monako, Danska, pol je Malta, 253, Litva 294, Latvija 311,5, Estonija 318, Nizozemska 321, Belorusija 345 in Moldavija 430. Luksemburg nas pa premaga, ker ima 560. Nice. Tako da, koliko držav ima nižji, najvišji hrib, kot je Mengeška koča? Ok, ne bi vedel, to jaz bi...
Sploh, ampak, sam to so evropske, samo evropske. Sploh bi za eno Belorusijo rekel, da ima pa zihar. Več kamengaška koča. Recimo, vsaj 500 metrov, ali, ja. Ampak očitno ne. Ne, ne, nima. Ja, dobro, ja, sej, Romina je tam, samo sem. Pa tudi Moldavija ne bi rekel, da je sam 430. Ker je pa tudi tam dol, pač blizu, ja. Pokazal se, ja. Skupaj pa... Okay. Zanimivo. Tako da ja, Luksemburg pa premaga, ker je 560, ampak ne pa rešice. Tako da, ja, to je to. To so te zanimiva dejstva o gorah. Niso glih... Vse je bilo, ampak pač ena par takih pač, zanimivih dejstv. Tako, ja, zmer bi ja gledal najvišje gore, ben pa bi rekel, da najnižjih še ni tako. Ampak so tudi, ampak ja. So. Zanimive. Dobro, zanimivo. Tako da, če už daj v Maldivih pet golf igrat, da už lahko rekel. Na Mount, karkoli, bože. definitivno, če ja. Bom šel daj. Tako da, ja, to je to. Super. Za današnjo oddajo. Lepo, ja. Lepo. Hvala za ogled, lep petek. Se vidimo, se zagledamo. Ajde, čau.